Dober večer, spoštovane in spoštovani. V tokratnem pogovoru bo ura v programu televizije Vaš kanal namenjena županu občine Mirna Peč. Andrej Kastelic, dobrodošli pri nas in lep pozdrav. Lep pozdrav in dober večer, tako gledalcem vašega kanala, kot tudi vam v studiu. Uvodoma morda rečeva stavek ali dve v občini Mirna Peč. Jaz verjamem, da občino gledalci in gledalke vašega kanala dobro poznajo, pa kljub vsemu dva izjemna rojaka sta bila rojena v tej občini, pisatelj Tone Pavček, legenda narodno-zabavne glasbe Lojze Slak, ampak še veliko drugih stvari je, po kateri je Mirna Peč zanimivo. Tako je, dejansko je pa res, da sta te dva, ki sta tudi naša častna občana, tako prepoznavnost, kot tudi tisto, kar sta počela v svojem življenju, ponesla tudi daleč izven Mirne Peči in hvala lepa njima, kajti brez njih tudi naša občina ne bi bila tako prepoznavna, kajti smo le manjša občina v Dolenjski regiji, dobrih 3100 duš, tako da sicer smo nekako ob ustanovitvi imeli tam 2600 pa še nekaj, tako da pridno rast prebivalstva pridno narašča, kar pomeni, da je v našem kraju lepo živeti. Tako, površina je tudi ni prevelika, tam okrog 48 000 kvadratnih kilometrov. Imamo kar nekaj cest, na katerih je treba še kar precej postoriti, tako da izzivov v kraju je še kar precej. Ko se takole pogovarjate, bodisi z kolegi župani iz drugih slovenskih občin, pa ko pridejo razni ljudje k vam na obisk, pa vas kdo vpraša, kako je živeti v občini Mirna Peč, kaj kot župan odgovorite? Ja, jaz mislim, da je živeti lepo, kajti naša dolina, naša občina sestavljena iz 3 dolin. Imamo Temenico v osrednji dolini, potem imamo lepo Kraško polje v Globodolski dolini in pa Šentjursko dolino, kjer je prepoznaven tako Tone Pavček, kot tudi Lojze Slak, ki je na tem območju, ki sta na tem območju kot otroka hodila in ravno tako je tudi imenovana pot po Slakovi in Pavčkovi, pot Slakovi in Pavčkovi mladosti. Tako da mislim, da je en kup lepih stvari v našem kraju, katere se je dobro ogledati. Smo še vedno, kljub temu, da prebivalstvo narašča in tudi gospodarska cona, podeželska občina z lepo zeleno dolino, lepo obdelana, kajti tukaj v Mirni Peči so pridnulje, obdelane zemlje skoraj ni. V kakšni kondiciji pa je, če gledava glede poslovanja občine v tem trenutku, konec koncev polovica leta 2022 je za nami? Ja, take občine, kot je naša, ima proračun ni tako velik, in za kakšne večje zadeve oziroma lastna sredstva tako za projekte, kot tudi za investicije, na katere občina samo vodi, so dokaj vedno premajhna, tako da mi smo proračun zastavili ambiciozno, kajti to je tudi potrebno in občinski svet je to tudi potrdil. Verjetno v celoti bo ta proračun zelo težko doseči, vendar projekti so različni, na katerih uspešni, na drugih ne, tako da smo se predvsem v zadnjem obdobju, tako v lanskem letu in pa v letošnjem letu, pripravljali na novo kohezijsko obdobje in pa tudi načrt za sredstev iz okrevanja in na ta način pripravili kar nekaj projektov, kot na področju komunalne, cestne infrastrukture, tako da ko bodo ugodni razpisi, da se bomo tudi javili in postopoma potem izvajali te projekte glede na finančne sposobnosti občine. V nadaljevanju se bova malo konkretneje sprehodila po teh posameznih področjih. Mi je pa bilo zanimivo, ko ste mi dejali, da malce ste nakazali že to, da ste se vi strateško lotili priprav na prihodnja leta nekoliko drugače. Ne dela se toliko, kar je moč nekako videti v naturi, ampak vi ste pripravili, da rečem, teren, dokumentacijo za prihodnja leta. Ja, tako je. Pripravili smo tako dokumentacijo, kot sem že dejal, za infrastrukturo, kot pa tudi za razvoj tako industrijske kot gospodarske cone. Kajti zavedamo se, da brez kvalitetnega gospodarstva je tudi lokalna skupnost, razvoj lokalne skupnosti bistveno slabši. In tukaj se vidijo neka stabilna finančna sredstva, ki omogočajo tudi nadaljni razvoj javne infrastrukture, ki pa je nujno potrebna za nek normalen standard občanov.
Če kar nadaljujemo tukaj, brez dobrega gospodarstva je teže realizirati načrte. Neka zgodba o uspehu je vaša poslovno-industrijska cona v Mirni Peči ob avtocesti. Tako je, z priključkom na avtocesto smo nekako dobili ustrezne pogoje tudi za razvoj gospodarstva. Ko se je razmišljalo o priključni cesti, se je že takrat, že prejšnji župan in pa prejšnja struktura razmišljala, da bi bilo smotrno ob avtocesti razviti tudi industrijo. Sedaj smo to postopoma to nadgrajujemo in mislim, da posegamo tudi na območja, ki ni kmetijsko in na ta način ne zmanjšujemo kmetijskih zemljišč. Je pa tukaj gradnja fazna. Prvi del, to je industrijska cona, imamo v površini 21 hektarjev več ali manj že razprodano, tako da tukaj deluje že 8 podjetij, pa v letošnjem letu sta 2 pridobila tudi nova gradbena dovoljenja. To so dokaj stabilna podjetja, ki dobro funkcionirajo in tudi v letošnjem letu smo se javili na razpis za Ministrstvo za gospodarstvo za posodobitev tako cestne infrastrukture kot tudi izgradnjo pločnikov, tako da bi tudi cona nekoliko lepše izgledala in pa še en del priključne ceste iz Rondoja. V nadaljevanju pa že razmišljamo o gospodarski coni, ki ima tudi določeno površino hektarjev, tako da skupni obseg industrijske in pa gospodarske cone znaša kar blizu nekaj preko 60 hektarjev. Seveda, to se bo postopno razvijalo glede na interes gospodarstva in že v letošnjem letu so določeni investitorji pridobili določena zemljišča in jih bodo tudi komunalno opremljali. Kajti dejstvo je, da občina kot taka, kot je naša, sredstev za infrastrukturo denarja nima in to potem tudi do sedaj smo prakticirali tako, da so investitorji, ki so imeli interes, založili sredstva in te smo potem pri komunalnem opremljanju tudi poračunali. Če greva kar na komunalno področje, nekako ste sam malo nakazali. Skupaj s komunalo ste pripravili predlog sprememb odloka o odvajanju in čiščenju odpadnih voda. Kaj prinaša ta občankam in občanom? No, ta prinaša določene obveznosti, predvsem pa z tem odlokom oziroma tem načinom bistveno pripomoremo k izboljšanju okolja. Vemo, da imamo v Mirni Peči približno polovico občine pokrite z javno kanalizacijo, imamo 3 čistilne naprave, ostali del je pa neurejen, so pa tukaj male čistilne naprave in pa greznice. Da nekako to uredimo, normalno funkcioniranje teh odplak, smo potem ta odlok sprejeli in potem bo komunala tudi skrbela tako za odvoz blata iz malih čistilnih naprav, kot tudi za praznjenje greznic. Tako da na tem področju imamo en del urejen, seveda razmišljamo tudi o nadgradnji, kajti čistilna naprava v Mirni Peči je premajhna in že v drugem letu razmišljamo na dograditev. Pridobili smo ustrezne pogoje z spremembo OPN-ja, tako da bomo lahko dograditev peljali v Mirni Peči. Sedaj imamo 1000 enot do 4000 enot, v prvi fazi 2000 enot, potem pa glede na potrebe industrije in pa tudi stanovanjskih con, ki se bojo odprli v bližnji prihodnosti, tudi omogočali nadgradnjo. V področjih, kjer je pa javna, kjer bi z čistilnimi napravami bilo predrago, bomo pa omogočali, sedaj že tudi omogočamo izgradnjo malih čistilnih naprav in jih tudi sofinanciramo nekje do polovice vrednosti. Na ta način bi želeli, da res okolje ohranimo tako, kot smo ga prejeli. Tudi zadnji kazalci naše temenice kaže na to, da je voda ena pomembnih zadev in tudi urejenost samega vodotoka bi bila potrebna boljša. Zato se tudi pogovarjamo z direkcijo za vode, da bi tudi na tem potoku nekaj kvalitetnega naredili in v bližnji prihodnosti se predvideva tudi izgradnja jezov in na ta način bi to vodo nekako zadržali, kajti če ne, nekateri že razmišljajo oziroma predvidevajo, da se v določen času lahko tudi celo struga posuši. Vodoma ste lepo dejali, zgodba v naši občini se prepleta skozi 3 doline, to je tudi zelo poleg kulturnega turizma in vsega dobra priložnost tudi za razvoj turistične ponudbe, turističnih zgodb v same občine.
Sigurno to in nekako razmišljamo, da ta muzej Lojzeta Slaka in Toneta Pavčka bi bil neki infocenter, kjer bi se zbiralo to, te informacije. Imamo tudi zijalo, ki je zelo zanimivo in tudi lepo za ogled. Potem imamo v Globodolski dolini tudi zelo dobro in tako naravno kot kulturno dediščino, ki jo v bližnji prihodnosti nekako želimo izpostaviti, tako da bo še kar nekaj izzivov, da bi tudi na področju turizma poskušali nekaj več narediti. Tudi zidaniški turizem se je pričel odvijati, sicer bi naše želje bile nekoliko večje. Imamo tudi Cvičkovo princeso, tako da imamo kar nekaj pogojev, da tudi na tem področju naredimo nekaj več. Če se malce še ostaviva pri muzeju Lojzeta Slaka in Toneta Pavčka, kandidirali ste za sredstva, žal niste bili uspešni, ampak to vas ne bo ustavilo, da neke vizije in načrte uresničite in udejanjite v praksi. Tako je, ta pripravo za postavitev zbirke Toneta Pavčka že kar leto in pol oziroma 2 leti pridno pripravljamo. Z hčerko smo se zelo dobro dogovorili in dejansko imamo ves material, ki ga skupaj urejamo z Dolenjskim muzejem, kajti želimo narediti kvaliteten muzej. Seveda smo poskušali na razpisu, žal nismo bili uspešni, ker je sredstev primanjkovalo, vendar ne bomo obupali, bomo še poskušali na razpis, oziroma tudi za muzej Lojzeta Slaka smo kar večino sredstev nekako zbrali sami in tudi tukaj se bomo potrudili, kajti to sta pomembna človeka za Mirno Pečko, tudi za našo državo. Jaz mislim, da bo tudi država tukaj prepoznala, da je prav, da jih nekako promoviramo. Predvsem Tone Pavček, pisatelj, je izredno pomemben za obisk šolskih otrok in tudi samo obisk v muzeju že sedaj in pa na dislocirani enoti Pavčkov dom je tako velik, tako da mislim, da je to potrebno nadgraditi in verjetno sredstva, ki bodo v to vložena, bodo nam bogato povrnjena, ne fizično v denarju, vendar v kulturi, ki jo vprašanje, če jo znamo pravilno ceniti. In ohranjanju identitete, tako je. Kar je pa včasih mnogo bolj pomembno, neprecenljivo, kot pa zgraditi kakšen kilometer nečesa. Tako je. In mislim, da se mogoče tega tudi občani oziroma ne zavedamo, oziroma tudi državljani, kaj izgubljamo, če te ljudi pustimo v pozabi. Sedaj bo šla pa na področje, od katerega smo posredno tako ali drugače odvisni vsi. Voda je vir življenja in vi se lahko pohvalite, da imate, odkar je zgodba Suhokranjskega vodovoda zaključena, izredno kakovostno vodo, pitno vodo. Ja, to pa res lahko rečemo, da imamo zelo kvalitetno vodo. Zaključili smo Suhokranjski vodovod v letu 2020, s tem pridobili še eno dodatno vrtino, tako da imamo v naši občini 2 lastne vrtine. Seveda, kot regija se vključujemo tudi s komunala skupaj v vse ostale občine in tudi hidravlične izboljšave, ki so bile sedaj dograjene, so pomembne, kajti mislim, da vodo moramo gledati kot regijsko, pa ne samo regijsko, kot celotno, kajti to je ustavna pravica in mislim, da imamo vsi pravico do zdrave pitne vode. Mi imamo sicer dobro vodo in pa tudi dokaj nov sistem, vodovodni sistem, samo v nekem malem območju je še nekaj starega, drugače imamo že večino obnovljenega. Seveda to pomeni na položnicah nekoliko dražjo, kajti omrežnina je amortizacija, ki jo moramo nekako poravnati, to nekako vzdržujemo oziroma izravnamo z subvencijami. To verjetno bo potrebno tudi v bodoče, vendar pomembno je, da imamo garantirano pitno vodo v Mirni Peči in da to pitno vodo nekako povezujemo v celi regiji. Kajti zelo hitro se lahko zgodi, da določena vrtina zaradi takih ali drugačnih vplivov presahne, potem je pa težava in ta medsebojno povezanost vodovodov je zelo dobrodošla in mislim, da je tudi svet županov na pravi poti, ko se pogovarja o tem, da bomo v bodoče te vodovode med sabo povezali in pa tudi nekako želje je, da bi imeli enotno ceno za pitno vodo v celi regiji. Upam, da bodo ta prizadevanja uspešna, to bo tudi dobro za ljudi. Nekoč pred leti mi je eden vaših kolegov dejal, ceste so ogledalo občine. Ljudje te sodijo po tem, po kakšnih cestah se pripeljajo in se vozijo. Kako vi odgovarjate na to?
To je tudi res. Ne? Ceste so zelo pomembne in najbolj opazne. Mi smo mogoče malo drugače pristopili. Mi smo prve investicije, saj ko sem jaz prišel, smo začeli v izobraževanje pa v šolstvo. Mislim, da je to tudi zelo pomembno. Kajti otroci so naše bogatstvo. Smo sredstva kar nekaj časa vlagali, da smo novo šolo zgradili, športno dvorano, vodovode smo tudi več ali manj, z nekimi manjšimi imamo še. Sedaj pa smo že v tem mandatu obljubili, vendar žal je čas hitro tekel, sredstev pa premalo, da se bomo posvetili izgradnji cest. Na občinskem svetu smo tudi oblikovali komisijo, ki je nekako te ceste rangirala, tako da imamo neka izhodišča, kje pričeti, kje začeti in kje graditi. In v prihodnosti mislim, da bo kar velik poudarek tudi na posodobitvi tako bolj pomembnih cest, tudi državnih, ki grejo čez Mirno Peč. Tukaj pripravljamo projekte, kot tudi lokalnih cest, za katere moramo sami poskrbeti, virov za to ni in bi verjetno v prihodnosti morali tudi preko združenja občin nekako identificirati tudi te ceste, da bi mogoče tudi tukaj bila pomembna kakšna subvencija, kajti proračuni za izgradnjo teh cest so premajhni v manjših občinah. Je pa podeželje, mislim, da je za razvoj Slovenije tudi zelo pomembno in na ta način bi bilo dobro, če bi tudi kakšen dodatni vir tukaj dobili, pa bi to malo pospešili. Verjetno imate, ko govorite o teh dodatnih finančnih verih in združiti moči, drugače razmišljati, tudi v mislih cesto Mirna Peč, Novo mesto, vedno se vsak ne pripelje po avtocesti iz Ljubljane in zavije. Tukaj imamo kar dve ceste. Eno je Mirna Peč, Novo cesto preko Dobrošljina, kjer imamo dejansko že kar leto, pa že več pripravljamo, imamo izdelan projekt, kajti občina je dolžna, da izdela projekt. Sedaj je projekt v recenziji, to pomeni, da je posodobimo do občinske meje, do občine Novo mesto, tako ureditev same ceste, izdelava pločnikov in pa tudi avtobusna postajališča. Tako da mislim, da bo v bližnji prihodnosti, da bomo uspeli z direkcijo pripraviti skupaj sporazum, smo skozi v dogovoru in potem to cesto urediti. Drugi del je pa stara H1, to je bivša avtocesta, kjer smo pa skupaj z Novomeško občino že pripravili projekt in kandidirali za regijska sredstva, vendar žal ni prišlo še do dokončne realizacije. Jaz mislim, da bo v bližnji prihodnosti tudi ta urejena, tako krožišče, kot pa tudi sama kolesarka, ki se bo nadaljevala proti občini Trebnje. Torej se obetajo tudi na cestnem področju silovite spremembe in v prihodnjih letih bo občina eno gradbišče, če tako rečem, ne? Verjetno bomo poskušali čim več narediti, čeprav glede na stanje, ki je, vemo, da bo treba biti dosti realen in postopoma peljati glede na potreben rang ceste, obremenitve, tudi to. In pripravljeni smo tudi na to, vendar dajmo biti kolikor toliko tudi potrpežljivi, čez noč se vse ne da narediti. Kot pravite, potrebno je biti realen, nekako prioritetno sprejemati projekte, o tem odločati tudi na občinskem svetu. Dobro sodelujete z občinskim svetom? Ja, moram reči, da to je moj tretji mandat, mislim, da sem imel kar srečo, zelo dobro sodelujemo, delamo operativno. Zavedamo se, koliko sredstev imamo, poskušamo zbrati potrebe, seveda za vse nikoli ni vse dobro, želje so veliko večje, vendar imamo nekako rešitve, da najdemo skupni jezik, da proračun tudi umestimo in zato so naši proračuni, saj zadnje čase, dosti ambiciozni, kajti poskušamo v proračun dati vse tisto, ki v bližnji prihodnosti mislimo, da bo tudi potrebno zgraditi in potem, ko pride do kakšni veri, nimamo kakšnih težav za odločitve in se sporazumno potem dogovorimo, da gre skozi proračun in to poskušamo peljati tudi v bodoče. Jaz mislim, da bo tukaj v teh manjših občinah prevladovala predvsem operativna gospodarska miselnost, ki je tudi potrebna za razvoj. Seveda v naši občini ne smemo pozabiti, da smo tudi kmetijska občina, podeželje je pri nas dobro obdelano in pred nedavnem smo bili v glavnem kmetijska in tudi to kmetijstvo se dobro razvija. Želja je oziroma tudi se že razvije v smislu ne samo živinoreje, še tudi kaj drugega in kaj ti površin za neko veliko
živinoreje zmanjšuje v naši občini, tako da naši kmeti grejo tudi kam drugam. Se pa razvijajo tudi ekološki kmetje, ki so tudi potrebni v zdajšnjem času, ko prihaja čas, ko bo treba biti čim bolj samooskrben. Mislim, da ne smemo na to pozabiti. No, ravno ta samooskrbnost je zelo pomembna, kajti če gledamo malo še širše in globalne napovedi, je to dobra priložnost, pa tudi velik izziv, kako vse skupaj to zapakirati, ne? Tako je, to je samooskrbnost tako na področju prehrane kot energetike izredno pomembna, tudi okrog tega mi razmišljamo, tako da novi projekti, ki se pripravljajo tako za čistilno napravo kot na stari šoli, resno razmišljamo oziroma že pripravljamo projekte za področje energetike, da bomo samooskrbni z električno energijo. Tudi imamo peskokop, ki je degradiran, tudi tukaj razmišljamo v določeni taki smeri, da bi ta degradirana območja nekako pripravili, da bi na teh območjih dobili določene energente, ki bi služili potem celotni občini in bi na ta način verjetno tudi pri cenah kaj naredili. Ta geografski trend v zadnjih letih se je obrnil. Če so včasih ljudje želeli živeti v mestih, je zdaj ravno obratno in to se pri vas zelo pozna kot podeželske občini, kajti število prebivalcev se povečuje. Seveda pa nastajajo potem za občino neke nove obveznosti, ker je pač treba ustvariti pogoje za te nove prebivalce. Število se pri nas kar je tam 8 do 10% rast je, se povečuje in zanimivo, da imamo dost mladih družin, kajti smo na lokaciji, ki je blizu avtoceste, na koncu pa še vedno živimo na podeželju, ne. Tako da tudi na tem področju pripravljamo stanovanjske cone, ravno sedaj vlagamo gradbeno dovoljenje za infrastrukturo v coni nad postajo na cirka 8 hektarjih površine, potem imamo tam česensko hosto 12 hektarjev, ki se komasacija pripravlja, tako da tukaj bo možno pozidanost, tako da ampak na drugi strani so pa novi izzivi, kot ste že dejali, moramo pripraviti pa tudi ostale pogoje, tako komunalno, cestno infrastrukturo, ne nazadnje pa tudi predšolsko in šolsko vzgojo. Tako da dobrih 10 let, kar smo zgradili novo šolo in že kliče po novih izzivih, na občine okrog tega razmišljamo in imamo pripravljena področja, kjer bo možna gradnja prav namensko za širitev šole oziroma vrtca. Omenili ste, da vlagate gradbeno dovoljenje, verjetno bo vse, ki naju spremljajo, pri tem pogovoru zanimalo, kaj se bo gradilo na tej lokaciji. Na tej lokaciji se gradijo predvsem individualne hiše, dejansko komasacija je narejena, večji ali manj je tudi že razprodano, že investitorji znani sedaj pripravljajo še program opremljanja, to pomeni izračun komunalnega prispevka, tukaj so kar izzivi veliki, kajti področje je dokaj zahtevno za izgradnjo priključne ceste in pa vse komunalne infrastrukture, ampak upam, da bomo nekako se približali tistim, ki so v podobnih lokacijah tudi v drugih občinah. Prebivalstvo Slovenije se stara, neminovno se starajo tudi občanke in občani občine Mirna Peč. Vaš pogled na to sobivanje, bivanje starejših v vaši občini? Ja, tudi pri nas je društvo, tudi upokojenci imamo, je kar številčno in tudi tukaj je kar veliko izzivov, tudi želje, da bi mogoče po gradnji, vendar za gradnje kakšnega doma starejših to ne. Razmišljamo pa v drugi smeri že kar nekaj časa, kako bi mogoče kakšen medgeneracijski center nekje naredili, da bi, kajti naši ljudje so s podeželja in nimajo izredno velikih želja v domove. Oni rabijo samo neko srečanje oziroma druženje, tudi iz naslova pomoč na domu, ki jo sedaj občina podpira, se izredno povečuje. To pomeni, da pridejo delavci z domov upokojencev in obiščejo enkrat, dvakrat na dan te ljudi in se čim dalj časa zadržuje tudi doma. Tako da v tej smeri bo potrebno razmišljati, da bi nekaj tudi v centru se določene gradbene parcele sproščajo in predvideva se tudi gradnja mogoče kakšnega manjšega bloka oziroma temu primerno tudi nekaj za starejše. Tudi naša občinska zdajšnja stavba
jo bomo počasi zapustili in se preselili v staro osnovno šolo, tako da bo tudi tukaj sproščeno tudi kulturni dom, ki je nujno potreben, bi bil obnove, vendar smo se odločili, da bomo v stari osnovni šoli pripravili manjši kulturni dom na bivši telovadnici, tukaj pa sprostili za kakšno gradnjo in v tej gradnji bi bilo tudi umeščenje za ta namen, kaj ti pripravljamo tudi ureditev centra Mirne peči, projekte oziroma izhodišča. So nam študenti iz arhitekture neke ideje pripravili in sedaj razmišljamo, kako bi to čim bolj prilagodili temu oziroma zadostili kraju, da bi kraj živel. Kajti center je pomemben, center je še vedno v Mirni peči in tukaj moramo narediti vse, da bo ta center zaživel, da ne bo potem tukaj samo neko mrtvo spalno naselje. Center Mirne peči je tudi na nek način nek zaščitni znak same zgodbe občine Mirne peči. Tako je ta muzej Lojzeta Slaka, potem farna cerkev svetega Kancijana, kjer je lepo urejena in mislim, da je že sedaj kar neke zasnove centra, ampak to je treba še nadgraditi pa opraviti prijetno, da bi se ljudje tudi tam lahko družili, sprehajali pa kaj več. So kakšni bolj konkretni časovni roki, kdaj naj bi se občinska uprava preselila? To je za občanke in občane seveda pomembno. Računamo tam v letu dveh, bi glede na finančne vire bi to lahko izvedli, kajti gradbeno dovoljenje za preureditev stare osnovne šole že imamo. Tudi smo bili uspešni na razpisu iz okrevanja na Ministrstvu za infrastrukturo za energetsko sanacijo, tako da smo kar tam 50% sredstev sklep že pridobili, tako da neke osnove imamo. Z menjavo oziroma odprodaje zemljišč, ki jih ne potrebujemo, bi lahko v letu do dveh upravili tudi selitev na nove lokacije, da bi na enem mestu imamo tam tudi zdravstveno ambulanto, muzej, občinsko upravo na enem kraju vse pridobili. Verjamem, da na sejah občinskega sveta se dotaknete tudi vprašanja športa. Konec koncev je neokrnjena narava, številne možnosti so za aktivno preživljanje prostega časa in ukvarjanje športom. Tako je, tukaj se kar razmišlja, seveda so področja malo razdeljena, pri nas imamo tudi 4 gasilska društva, vsako društvo ima kar neko svoje športno igrišče in kar nekaj športnih društev, ki imajo svoje pogoje. Razmišljati moramo pa tudi o samem centru in tukaj v sklopu stare osnovne šole imamo tudi igrišče, ki je že starejšega kova in tudi tukaj pripravljamo projekte, da bi tudi na tem področju kot neko centralno športno igrišče naredili za tiste, ki bi se ukvarjali z bolj vrhunskim športom, kajti ob teh domovih so taki rekreativni športi, pa tudi za kakšno druženje manjše. Tukaj bi bilo pa dobro tudi, da na tem področju kaj več naredimo, kajti imamo tudi kar nekatere kvalitetne vrhunske športnike, vsake toliko časa se v Mirni peči kar pojavi znan tekač je Mitja Krevs in pa še kaj bi se našlo, tako da bo tudi na tem področju treba narediti, čeprav smo podeželska kmetijska občina, se ljudje radi rekreirajo. Tudi tisti, ki se ukvarjajo s kmetijstvom, radi pridejo v telovadnico na rekreacijo. Če rečeva še stavek ali dva o gasilcih, ta ustrojenost, ki je v Sloveniji, gasilska društva so nekak svetovni unikum, svetovni fenomen, pri vas so pomemben člen družbenega življenja. To so osnovni člen družbenega življenja, tako na področju gasilstva, kot na področju civilne zaščite. Civilna zaščita so dejansko vsi gasilci in bilo kaj se dogodi oziroma se kaj potrebuje, kjer je potrebna malo večja masa ljudstva, so to gasilci. Zato mi imamo 4 društva, vsi pridno sodelujejo z občino in imamo centralno društvo, ki tudi skrbi še za dovoz pitne vode na področjih, kjer je ni. Tako da ob tem jih hvala lepa in tako da vsa te prireditve, kjer je potrebno nekaj več ljudi za določeno organizacijo, so ti gasilci prvi, ki so in na njih se vedno obrnemo in tudi preko proračuna poskušamo zagotoviti nekaj materialnih sredstev oziroma nekaj sredstev za njihovo delovanje. Same prostovoljne ure so pa pri njih tako ali tako znane. V minulih 2 letih smo živeli v zelo izrednih razmerah in takrat so sigurno gasilci in civilna zaščita veliko pripomogli k čim bolj normalnemu življenju, kolikor je bilo pač možno v občini. Tako je, to je bilo
Glavni so bili tudi takrat, ko smo potrebovali raznos mask, pa če je nekdo potreboval neko pomoč, se je tako Karitas, Rdeči križ, gasilce med sabo povezali in se je to brez težav tudi urejalo. Moramo pa reči, da podeželje je ta čas korone po moji oceni lažje preživljalo, kajti tukaj je le blizu narava, lahko si šel sam na sprehode, tako da je bilo to lažje, druženja niso bilo dovoljena, vendar smo se pa sami lahko sprehajali po lepi naravi in mislim, da smo lahko zadovoljni, da tako naravo imamo, vendar to je tudi dolžnost, da jo ohranjamo. V prvem delu še tole razmišljanje me zanima, kako vi gledate na to. V zadnjem času se veliko govori in tudi razpravlja na različnih inštancah o pojavu revščine. Kako vidite vi ta problem pri vas v občini? Ja, tudi to, vendar verjetno tukaj, kot se že dejal, je podeželje neka možnost vrta, tako da glede same prehrane verjetno se da lažje organizirati, vendar tudi pri nas humanitarne organizacije, kot so Rdeči križ in pa Karitas, zaznavata, da se pojavlja to, ne. In ta pomoč prek njih tudi prihaja. Imamo kar dobro organizirano, tako da tako evropska hrana, kot tudi druge zadeve, se ljudje obiskujejo in ti predstavniki od tako Rdečega križa kot Karitas so nekje povjereniki po vaseh in oni budno spremljajo in tudi povedo, če je potrebno kaj, da se jih obišče. Včasih rabijo sam pogovor, kakšni starejši, pa je že to dobro, ne. Tako da to je, jaz mislim, da je v mestih, v blokih ta zadeva še bolj kritična, tako da mislim, da na tem področju nas čaka nek pravi pristop oziroma, da bomo znali prisluhniti tistim, ki pomoči potrebujejo, kajti za predvsem tudi mlade družine z nekimi minimalnimi plačami je kar težko zagotavljati vse tisto, kar se potrebuje tako za osnovno šolo, kot tudi za vrtec, kot tudi za normalno življenje. Ne bi smeli priti do tega, se spomnim, ko sem bil še mlad, ko smo hodili v osnovno šolo, pa nekateri se niso upali privoščiti malice, ker niso imeli denarja. Mislim, do tega ne bi smelo priti. Andrej Kastelič, župan Mirne Peči, toliko v prvem delu. Sedaj bomo pogledali, kdo se nam pridruži v studiu, kajti sledi rubrika Županov gost. Z nami je tokrat gostja, gospa Majda Čengija, ravnateljica osnovne šole Toneta Pavčka Mirna Peč. Dobrodošli in lep pozdrav. Dober dan. Župan, odločili ste se za gostjo, za gospo ravnateljico. Kaj vas je vodilo k tej odločitvi? No, k tej odločitvi me vodilo predvsem to, da smo pred dobrim letom in pol dobili novo ravnateljico in nekako sem čutil dolžnost, da jo tudi širši občani spoznajo, kajti osnovna šola tudi z njenim prihodom zelo dobro sodeluje z občino in mislim, da je prav, da občani spoznajo tudi njo in kje pridobivamo tiste ideje oziroma tiste stvari, ki jih občina potrebuje ob prireditvah in ob takih priložnostih, ki so za to potrebni. To so otroci in pa tudi tako učitelji kot učenci osnovne šole Toneta Pavčka. Torej, gospa Majda Čengija, leto in pol ste v službi, da rečem, v občini Mirna Peč, ravnateljica osnovne šole Toneta Pavčka. Kako je biti prvi med enakimi v tej osnovni šoli? Drugače, kajti jaz prišla sem iz druge šole, tako da to je bil popolnoma novo rojstvo, nov začetek zame. Spoznati sem morala okolico, šolo, učitelje, učence. Ko sem nastopila mandat, to je bilo v globoki koroni in 4. januarja 2021, ko sem prvič prestopila prag šole, namesto otroškega smeha je bila tišina. Učiteljev ni bilo, vrtec je bil polovico zaseden oziroma še manj. Tako da bilo je zelo mirno in tiho na začetku. Na srečo se stvari spreminjajo. Danes, leto in pol kasneje, je živahno, vse brboti od veselja, da nas prihajajo počitnice. Tako da se veselimo koncu tega prvega šolskega leta, ki ga bom pripeljala do konca. Kakšno pa je bilo to prvo polno šolsko leto, ki se počasi zaključuje? Zelo raznoliko. Začelo se je zelo optimistično. Imeli smo veliko načrtov,
vendar se nekako nismo prej posvetovali s korono, kaj bi s temi načrti in kako bi jih izpeljali, tako da od novembra do konca aprila je bilo kar zelo, zelo naporno, ker so bile okužbe tiste, ki so pravzaprav krojile celotno življenje na šoli. Marca, aprila, maja, zdaj počasi gre na boljše, okužb je manj, življenje se je popolnoma nazaj ustalilo v stare tirnice in včasih tako se malo pohecamo na hodniku, da nam je še morda malce žal, ker nismo znali ceniti, kaj se imamo tudi v težkih časih, ko smo se lahko malce umirili, ampak smo pa veseli, da lahko živimo do polnega, tako kot je treba. Šola je velika, pred desetletjem je bila zgrajena, takrat, ko je bila odprta, je bila nadstandardno opremljena, vendar pa verjetno, glede na število učencev in na vse, kar se dogaja, je kar izziv vse skupaj krmariti, da gre tako, kot si vi želite. Ja, seveda. Vodenje je nek proces, to se ne začne od danes do jutri, s tem rasteš, tako kot učitelj nastaja nekaj let, tudi vodja nastaja nekaj let. Šola pa se ravno tako razvija, ne? Pred 10 leti, ko je bila zgrajena kot enooddelčna šola, nekaj več kot 100 učencev na šoli, danes, 10 let kasneje, je to dvooddelčna šola, preko 360 učencev na šoli. Poleg tega pa seveda tudi vrtec Petavček, ki je nekako začel mislim, da ko se je šola oziroma vrtec odprl s 7 oddelki, danes jih imamo že polnih 12 oddelkov, preko 200 otrok, tako da modernizacija in globalizacija je prišla v Mirno Peč, s tem pa je pripeljala mlade družine, tukaj so našli dobro kvaliteto življenja, družinskega življenja. In šola seveda in vrtec pri tem igrata bistveno, pravzaprav glavno vlogo. Osnovna šola Toneta Pavčka v Mirni Peči je glede na vas še pedagoške in vodstvene izkušnje kljub vsemu nekoliko drugačna od šol, kjer ste prej službovali. Ja. Prvi vtis je, oziroma ta prva drugačnost je vidna, ko se pripelješ v dolino. Zame je še vedno en najlepših pogledov, ko pridem na zadnji ovinek in se šola bohotno razprostira v dolini in je prav čudovito jo pogledati, kajti arhitekturno zelo lepo se upada z okolico. Najbolj zanimivo je, kadar je megla, pa se je sploh ne vede in vsi smo oziroma so vedno znova impresionirani s to zunanjo podobo. Potem so pa seveda notri ljudje, otroci, to je tisto, kar pa dela šolo drugačno. Ena od stvari, katero sem takoj spoznala, ko sem vstopila v prostor šole, je ta posebnost, ker šola se imenuje po pesniku Tonetu Pavčku in 2 lastna projekta smo namenili počastitev njegovemu imenu in tukaj se res razlikujemo od drugih šol. Prvi projekt so Pavčkove vitice, ko mlade pesnike, literate povabimo, da ustvarjajo na podlagi ene Pavčkove pesmi in potem strokovna komisija oceni te pesmi in dobimo 3 zmagovalce, en iz prve triade, iz druge triade in pa iz tretjega triletja. Vzporedno pa poteka tudi projekt Likovna ustvarjalnica, ko pa učenci, to so pa mladi umetniki, likovniki, kreatorji vizualnih podob, ki pa ustvarjajo na podlagi Pavčkovih pesmi in potem to združimo skupaj v eno publikacijo in rada bi se mogoče malce pohvalila, da letos je 9. razpis šel ven in tokrat to več ni samo dolenjska posebnost, vendar smo povabili vse slovenske šole k sodelovanju, prosili smo tudi Ministrstvo za šolstvo in šport za podporo pri tem, so nam z veseljem pristopili na pomoč, tako da sedaj lahko vsi učenci v Sloveniji sodelujejo v tem projektu. In spoznavajo našo šolo, tako pesnika in tako, seveda tudi absolutno, vašo saj to je šolo. cilj tega. Nekako, če sklenemo ta del pogovora, se strinjate, da je šola na nek način tudi stičišče, povezovanje življenja med šolniki, učenci, vami in vsemi občankami in občani? Seveda, drugače ne more
biti. Tako kot je povedal gospod župan, vse se odvija okoli šole. Ne? Šola je tista srčika kraja, kamor zahajajo starši, stari starši. Predvsem je moja želja, da kdor prestopi prag naše šole, da to naredi z lahkotnim in veselim srcem, pa naj je to zaposleni ali učenec ali pa starš, ki včasih mora priti na govorilno uro. Tako pač je. Mi smo tam, da pomagamo, da usmerjamo, izobražujemo, stojimo, smo neka podpora skupnosti in tudi zdaj, ko sem prišla, ker prej sem povedala, da jaz sem pač prišla od odzunaj, sem povabila tudi širšo lokalno skupnost v šolo. Ponudila sem jim zato, da me spoznajo, da vidijo, kdo sem, kaj sem, kako funkcioniram. Ponudila sem tudi tečaje za občane in so se zelo velikem številu lepo odzvali in se veselimo teh naših srečanj, pa tudi mi se udeležujemo dogajanj, ki jih organizira občina Mirna Peč v okviru kulturnega programa, ki zelo bogato živi v Mirni Peči. Župan, ta komunikacijski most je očitno prerasel tiste ustaljene tirnice, odkar je gospa Majda Čengija prevzela vodenje šole in je neka dodana vrednost kraju. Sigurno dodana vrednost tako za kraj, mislim, da tudi učiteljski zbor dobro sodeluje, tudi vidimo, svet zavoda normalno funkcionira brez kakšnih pretresov, saj vemo, da v šoli je zahtevno, ni tako enostavno, kajti želje tako staršev kot otrok so zelo različne in mislim, da to zelo dobro uspejo skoordinirati, tudi sodelovanje z nam kot ustanoviteljem zavoda zelo dobro teče, z društvi tudi pohvalno je tudi to, kar je tudi gospa ravnateljica rekla, da se ljudje izobražujejo, naši upokojenici so pred mano na občnem zboru prav lepo pohvalili, da hodijo na brezplačni tečaj angleščine, kar je za neko tretjo življenjsko fakulteto oziroma univerzo zelo dobro, tako da tudi šola skrbi ne samo za mlajše, ampak tudi za starejše, da jim možgani ne zakrnijo, kar je dobro. In če bomo tako skupaj nadaljevali, mislim, da bo v tem kraju lepo živeti, kar je pa tudi sedaj. Ja. Na tem točki, gospa Majda Čengija, hvala lepa za sodelovanje, za ta zanimiv pogovor, za predstavitev osnovne šole Toneta Pavčka Mirna Peč in vse dobro tudi v novem šolskem letu. Najlepša hvala. Hvala za povabilo. Spremljate oddajo Županova ura, z nami župan Mirne Peči Andrej Kastelic. V zadnjem delu pogovora pa še nekaj aktualnih tem. Pred vrati je župan občinski praznik. Letošnji občinski praznik bo končno znova takšen, kot ga poznate pred korono, kaj ne? Tako je, to smo že ljudem tudi povedali, občinski praznik bo nekako potekal po tradicionalnem teku, kot je bil že prej, tako da mislim, da bodo ljudje lahko prišli. Jaz upam, da so preživeli to korono normalno in da bo čim več dobre volje prišlo tudi na te prireditve, ki smo jih že začeli pripravljati, kajti prejšnjo nedeljo smo imeli državne kmečke igre, Društvo podeželskih žena je organiziralo to in so lepo potekale. Pri nas pa občinski praznik osrednji pride konec tega tedna. Mi sicer nimamo 14 dni to praznovanje, imamo bolj zaokroženo za en teden, smo se pa tedensko v enem tednu, smo se pa z organizatorji tudi občinskega praznika, to je Društvo Brenčačev Mirna Peč, ki pripravlja prireditev tudi preko celega leta. Kajti naša želja je, da se ljudje družijo tudi ne samo v občinskem prazniku, ampak tudi v ostalem letu. Tako da za petek pričenjamo in sicer bodo prišli, Društvo upokojencev bo slikalo po Mirni Peči zjutraj, potem proti večeru bomo imeli slavnostno sejo, kajti osrednji dogodek, kjer bomo podelili tudi plakete občine Mirna Peč in pa tudi priznanje župana. Potem se nadaljuje v festivalu mirnopeških vin, kjer bodo naši vinogradniki predstavili tisto, kar so v lanskem letu pridelali oziroma nagrade, ki so jih pridobili tudi na cvičkariji. Potem pa seveda pride sobota, ta je pa že znana po tradicionalnem pohodu po poti Slakove in Pavčkove mladosti. Tako je, ta je znana in verjamemo, da bo v letošnjem letu obisk dober. Sicer smo izpeljali tudi v lanskem letu v okrnjeni obliki in tukaj pride kar veliko
več kot domačinov pride od drugot ljudi, ki se radi sprehodijo preko Gričkov, kjer sta ona dva v mladosti hodila. Seveda na posameznih točkah jih bodo naši občani oziroma društva presenetili z svojimi raznimi prigrizki, pa tudi napitki, tako da kljub temu, da bo toplo vreme, mislim, da žejni ne bomo. Je pa treba imeti neko manjšo kondicijo, kajti 12-kilometrska proga tudi ni tako enostavna, vendar mislim, da je zmožen, da je vsak skoraj prehodi. Z malo dobre volje nekaj kondicije zanesljivo bo šlo. Ampak to še ni vse. Še kakšna stvar zanimiva se bo zgodila v okviru praznovanja. Tako je. Ko se vrnemo v Mirno Peč, bo tudi odprt, muzej bo odprt do 4, bo muzejska noč odprta, tako da se bo v muzeju kar nekaj dogajalo, tudi ena komedija bo. Potem imajo pa naši gasilci 120-letnico ob 6. popoldan, bo povorka gasilcev in seveda brez zaključne veselice ne gre. Mislim, da bodo dva ansambla, tudi za mlajše in starejše, za vse generacije, tudi prehrane bo dovolj, tako da bomo soboto zaključili z druženjem in v nedeljo ponovno nadaljevali. To samo potrjuje, da je to družabno, kulturno-zabavno življenje pri vas, podeželski občini, pravite, zelo pomembno, nekako združuje ljudi med seboj. To združuje tako vse ljudi, kot tudi društva in smisel je tega, da se ljudje med sabo pogovarjajo, družijo. Včasih to tudi pogrešamo, ne? Tudi nekatere vasi celo imajo svoje druženje, kar je tudi dobro, ne? Tako da potrebno je poskrbeti za tisto minimalno infrastrukturo, ki jo ta društva rabijo, in če to nekako zagotovimo, mislim, da ti ljudje radi pridejo. Več ali manj je težko dobiti vse, ne? Ampak tisti, ki pa pridejo pa z dobro voljo in potem dobro voljo prenese tudi na tiste, ki nimajo toliko dobre volje, in to je dobro. Ne? Vsa društva, pač vsak po nekako kolikor zmorejo in kolikor lahko, so zelo dejavna, nekako oblikujejo ta društveni vsak dan, vendar v zadnjem obdobju pa je potrebno omeniti, da izstopa društvo Brenčači. Je pa zanimivo, kako je sploh to društvo nastalo, kaj ne? To je zanimivo. Dejansko se je najdlo nekaj mladih entuziastov, ki so vsak na svojem področju, vsak nekaj svojega imajo. Eni so bolj na glasbi, drugi na kulturi, eni na pesništvu, ampak eni so celo ekonomisti, ne? Tako da najdi so se med sabo, generacija so podobna in so nekako začutili, da je treba v Mirni Peči tudi v času covida. So se aktivirali, treba nekaj narediti za, če ne drugače, pa za minimalna druženja. Tako da so se odločili, da vsak zadnji četrtek v mesecu pripravijo neko prireditev. Vsaka je nekaj svojega. Tudi, ko je bila covid situacija, so pa za manjše skupine organizirali oziroma z vsemi tistimi, kar je bilo potrebno, kar so odloki zahtevali, tako da za otroke od filma, predstavitve na prostem, potem ta zadnja je bila prireditev kulinarike znanih Mirnopečanov, znanih gostincev v Mirni Peči, in v glavnem vsaka stvar je zanimiva in to veliko pomeni tako za same občane, kot tudi marsikdo drugod pride. In mislim, da je to dobra popotnica, kajti stroški niso veliki, nam tiste osnovne, kar se tiče materialnih stroškov, pokrijemo, koliko je pa vloženega dela, to pa tudi sami ne vemo. Verjetno je pa ogromno vloženega dela za pripravo takih prireditev. Dejali ste, marsikdo od drugod pride in tako spozna tudi občino, način življenja pa ljudi v Mirni Peči. Največ jih zanesljivo pride na začetku motoristične sezone, kajti blagoslov motoristov pa privabi v Mirno Peč iz Slovenije in tudi tujine ogromno motoristov. Ja, to je že kar tradicionalno. Dejansko tisto nedeljo Mirna Peč ima omejeno gibanje. Ne? Tudi če zapore ne bi naredili, dejansko je nemogoče se ne vem kako normalno gibati, vendar je pa to zelo pomemben dogodek, ki je ponesel Mirno Peč ne bom rekel samo v Slovenijo, ampak tudi izven meja, in marsikdo, ko se kje srečamo, prepozna Mirno Peč po srečanju motoristov oziroma blagoslovu motoristov za novo turistično sezono. To je samo nek nov potencial, skratka, spet izziv, da v Mirni Peči imate kaj pokazati in da ljudje toplo vabljeni. Tako je, da pride še kakšen dan, ko ne bo take gužve.
Res je. Nekako zaključujeva ta pogovor, pa me zanima, kako gledate to sodelovanje z ostalimi dolenskimi občinami. Konec koncev, vi ste že izkušen župan z kilometrino. No, jaz, kar se tiče v mojem mandatu, mislim, da z vsemi župani zelo dobro sodelujem. Mislim, da je to tudi na teh, tudi skupno komunala imamo, potem tudi od samih od smeti, pa tudi druge zadeve, ki se skupno peljejo, in mislim, da je to dobro in imamo kar dokaj enake poglede in mislim, da je to zelo dobra popotnica tako za ustanovitev pokrajin kot tudi regije. Ne? In če bomo znali en drugemu prisluhniti, mislim, da bo to lažje. Tudi nekaj projektov smo kar tudi skupaj speljali, tako Suhokranjski vodovod. Mi smo z novomeško pa Straško občino podpisali neko pismo oziroma dogovor, sporozum, da bomo skupni zbirni center naredili, kar je prav, da bodo ljudje imeli možnost odvoza odpadkov izven tistega časa, ko je normalno odvoz. Tako da kar nekaj kazalcev je tudi na področju vode, se pogovarjamo in iščemo še dodatne vrtine, ki bi bile, da bi varnost vode bila še večja. Tako da mislim, da sodelovanje je dobro in mislim, če bomo tako znali sodelovati, bo tudi v naši regiji prijetno in varno živeti. Verjetno je prišel po vseh teh letih čas, da se nekako ta pokrajinsko-regionalna razdelitev Slovenije končno zariše in spremeni po dejanskih funkcijah, kot neka regija diha, živi. Tako je. To je tudi Državni svet pripravil, ravno prejšnji teden je bil posvet na to temo. Sedaj pa od nas odvisno, kako bomo uspeli tako politiko, Državni zbor prepričati oziroma se dogovoriti za naše skupne naloge. Saj regije mislim, da niso problem. Problem je potem, kaj od tega imamo. Je pa, dejstvo pa je, da če bomo to decentralizacijo peljali, bo predvsem za manjše občine bomo bistveno lažje pristopili k projektom oziroma lažje najdli določene povezave z regijo, kot s pokrajinami, ki so predvidene, kot pa direktno z državo. Dejali ste, pomembno je, kako bomo vsi mi znali prepričati teh 90 poslancev v Državnem zboru za sprejem zakonodaje. Vas pa verjetno čaka tudi malo prepričevanja v prihodnjih mesecih, kajti jeseni so lokalne volitve. Ja, tako je. Kako jih čakate, kako jih pričakujete? Zdaj, jaz mislim, da občina ni taka, da bi bilo kakšnih grozne euforije oziroma pretresov. Zdaj tako, moj namen, jaz sem sicer že izrazil željo, oziroma tudi je moja, moja želja ni, da bi bil kar nedogled župan, vendar nekaj stvari zgleda, da nam je še ostalo za narediti. To bi še rad postoril, pa tudi odvisno je pa od članov, kaj bodo o njih rekli, oziroma tudi njihove želje bo potrebno upoštevati in če bo pač bi te projekte rad zaključil, seveda za željo, da bi le v bodoče nekako pritegnili tudi, jaz bi rad videl, da pride tudi mlajša generacija, ki bi z nekim novim navdihom, z novimi idejami popeljala tudi to politiko v manjših lokalnih skupnosti. Tukaj visoke politike ni. To jaz lahko povem, pri nas je ni bilo in treba biti dober gospodar, pošteno delati, preudarno in mislim, da se lahko v taki občini kar nekaj naredi. Torej, če bodo občanke in občani prepoznali, da ste pravi še za en 4-letni mandat, kaj bo tisto ključno, kar želite nekako postoriti do konca? Ključno, kar želim postoriti, je že to, kar sem že v prejšnjem mandatu rekel, predvsem posodobitev infrastrukture na cestnem področju. Tukaj bi želel, da se več sredstev pridobi in apel, ki sem ga že prej povedal, da bi tudi država prepoznala, da lokalne ceste, ki so bolj ali manj na grbi manjše občine, da bi tudi tam se kakšno sredstvo dobila, da bi lahko, oziroma da bi fond sofinanciran na tisti infrastrukturi, kot je kanalizacija, vodovodi, bil malo večji, pa bi nam več denarja ostalo za lokalne ceste. Te stvari so zdaj pomembne, ceste in pa tudi izgradnja čistilne naprave z posodobitvijo. Seveda gospodarska industrijska cona, tukaj imamo že kar veliko napeljanega, je treba samo pridno spremljati, pa korektno se dogovarjati z investitorji in mislim, da zadeve lahko tečejo brez težav tudi v bodoče. Je pa pomembno tudi sodelovanje z gospodarstveniki. Zaenkrat imamo zelo dobre odnose in so tudi taka zdrava podjetja in tudi oni so mi že kar nekajkrat namignili, da bi le radi videli, kajti zdaj so na dveh teh enotah je
pridobljenih preko 30 hektarov zemljišč in bi radi vedeli, kako bo šel razvoj, kajti za prostorske akte mora le poskrbeti občina. Vse skupaj pa potegne tudi možnost novih zaposlitev in spet dodane vrednosti. Tako je, ne. Mislim, v coni je sedaj preko 300 zaposlenih, 400 zaposlenih, že sedaj pa tudi potrebe ravno sedaj odpira novo podjetje, to se lahko pove, Krapovič je pridobil gradbeno dovoljenje in oni rabijo v bližnji prihodnosti preko 200 delavcev in jih zanima, če jih bodo sploh lahko dobili. Ne. Tako da bo večji izziv bo dobiti ljudi za zaposlovanje, kot pa prostih delovnih mest bo kar dovolj. Veliko izzivov, veliko priložnosti v občini Mirna Peč. Župan Andrej Kastelic, hvala lepa za ta zanimiv pogovor. Vse dobro vam, vaši ekipi in čestitke v prihajajočem občinskem prazniku. Tako je, hvala lepa za današnjo srečanje. Jaz bi pa povabil vse na občinski praznik, ki prihaja danes, mislim, proti koncu tedna, da se čim bolj udeležijo tako občane, kot tudi druge, ki želijo v Mirno Peč, pa tudi, da se med letom vrnejo in opazujejo, kaj se v Mirni Peči dogaja. Mislim, je kraj, ki je lep, kot sem že dejal, 3 doline, lepe doline, imamo izzivov, imamo še veliko in mislim, da je tukaj lepo živeti. In na tej točki za danes končava. Hvala lepa za pogovor, vse dobro. Vam, spoštovane gledalke in gledalci, pa hvala, da ste nas spremljali in kot je dejal župan, obiščite Mirno Peč in se prepričajte sami. Srečno!